Ajde, dajmo Boško, men, ti si glavni samo en. Na vrhu bodi samo ti in smučke štekli. Beži, beži, po hribu dol beži, za Boštejom se vse kadi. Beži, beži, po hribu dol beži, na stopničke 1, 2, 3. Bravo, Klemen, evo, vsaka čast. Odlično, nisem ga mogel presenetiti, pripravljen je bil. Boštjan pa je bil na športniku Maribora.